Mi imamo do čebele en čist drugačen odnos. Res to z enim spoštovanjem, ljubeznijo počnemo, ne? Čebelarstvo je pri nas način življenja. Nika Pengal. Med, vosek, cvetni prah, propolis, matični mleček, čebelji zrak, čebelji strup. Kako vse to skupaj uporabiti, da koristi našemu zdravju? Apis, ne, v grščini pomeni čebela, je skupek latinščine in grščine. Apis, terapija, apiterapija, se pravi zdravljenje s čebelami in čebeljimi pridelki. Kaj je bila neka taka prva stvar ali pa spoznanje, ki te je presenetilo? Jaz sem med tem časom, ko sem začela s čebelami delati, ko sem imela svoje čebele, sem tudi zbolela. In s tem mojim kirurgom sva se na koncu le strinjala, da ne bom uživala sintetičnih hormonov in sem se lotila zadeve po svoje, pač čebeljimi pridelki. Wow. Jaz sem našla po dolgem času nek mir, neko pripadnost, neko sprejetost, to, kar v bistvu vsak človek znotraj sebe išče, ne. Niti za trenutek več nisem podvomila v to, a bi to počela ali ne bi. To je pač postal moj način življenja. Kaj pa vpliv vseh ljudi na čebele? A je nevarnost izumrtja čebel? Večina vas, ki to gledate, niste naročeni na naš kanal. Z ekipo nam bi ogromno pomenili, če to naredite. Tisti, ki že subskrbate, pa najlepša hvala. Brez vas ni tega podcasta. Če pa slučajno med vami kdo, ki bi rad finančno podprl, imamo pa tudi svoj YouTube membership program. Zdaj pa uživi v pogledu epizode. Zanimivo poslanstvo imaš. Čebelice, danes bomo o čebelicah veliko govorili, ne? Pa o tem, kako ti to vidiš. Kaj te je poklicali in kaj Darja naredila malo researcha, pa mi poslala, sem videl eno ključno točko, kjer bi tudi začel, pa bi ti dal kar besedo, da me malo pripeleš skozi neko obdobje pred tem, ki si, se pravi, študirala si za dediščinarko in kako te je to nekako pripeljalo do tega, da si prišla prvič v stik s tem svojim poslanstvom. To obdobje pred študijem dediščine Evrope in Sredozemlja na Fakulteti za humanistične študije v Kopru, sem se malo iskala, vedela sem v bistvu, da 3 opcije so bile. Jaz sem zelo rada z rokami delala, imam pač ročne spretnosti kar dobro razvite, tudi prostorsko predstavo imam dobro, hkrati pa rada pomagam ljudem, ne. In pol sem se nekje lovila med tem, da bi bila psihologinja, psihoterapeutka, takrat je bila psihologija, ni bila recimo psihoterapija za študirati. Pol druga opcija je bila arhitektura, tretja je bila pa tako, mene je pač zanimala umetnost, nekaj z rokami, restavratorstvo, te zadeve. In pol sem začela v bistvu študijem na pravni fakulteti, tako da sem 1 leto oziroma 2 leti se trudila, pa nisem daleč prišla, v bistvu od tam je najbolj pritegnilo rimsko pravo. Wow. Tako neverjetno večina pravnikov oziroma študentov prava tega ne mara, ne, ta izpit tako z muko naredi, meni je bilo pa to latinščina, Rim, tako, ne, nekako sem se čutila bolj povezano s tem starorimskim pravom kot pravnim sistemom danes. Bolj tak človeški je bil, bolj tisto zob za zob in te zadeve, ne, čeprav seveda že z boljšavami. V glavnem pol pa sem videla, da po teh 2 letih mučenja, da prerada živim, da me preveč stvari zanima, da prerada gledam okoli sebe, ne samo v knjige, sem pa potem našla študij dediščine Evrope in Sredozemlja. In sem zaključila v bistvu z restauratorsko-konzervatorskim načrtom za obnovo neke gotske hiše v Piranu, ker me je arhitektura zelo zanimala, ne. Potem pa enostavno ni bilo na drugi stopnji nobenega študija v okviru Fakultete za humanistične študije kot arheologija pa turistična smer. In turistična se nisem nekje, ta smer me ni pritegnila, tako da sem šla potem naprej še na arheologijo. In sem pač prišla do konca brez magisterijske naloge, tako da tukaj sem končala.
Vmes sem pa bila ful pridna, delala sem skozi po terenu, na arheoloških izkopavanjih, po tujini, v Sloveniji, in ko sem ostala brez statusa študenta, sem ostala brez zaposlitve kakršnekoli. To so bili tisti časi, ko smo vsi študirali in vsi želeli imeti na koncu jasno neko zaposlitev, a ne, in si bil šokiran v resnici, kako zdaj to isto podjetje, ki me je plačevalo prek študentskega servisa, da me zdaj pa ne rabi kot arheologa oziroma kot nekoga, ki je pa zdaj to dokončal, a ne. In potem se je začelo to neko obdobje iskanja, kaj bi delala, kaj mene zanima, in v tistem času sem živela v Postojni oziroma v Postojni in raziskovala izročilo Cerkniškega jezera, lanarstva, oljarstva, v smislu eteričnega olja, bele jelke in tako naprej, in pomagala sem takratnemu očetu od takratnega fanta pri obnovi panjev. Se pravi, sva jih restavrirala, ne, to so bile te moje fine roke zraven, zelo zadovoljne, ne, in v bistvu je potem prišlo do pomladi, ko sem rekla, zdaj treba pa k čebelam. In mogoče prej greva k čebelam, daj me malo pelj nazaj v to obdobje, se pravi, mislim, da se nas dost sooči z nekim tem obdobjem, ko ajde faks, do tam te nekako itak ti starši govorijo, to moraš, a ne, študirati, itd., pol dobiš službo, nek security, ti ga prelagajo in pol si soočena dejansko z resničnim življenjem, a ne, če bi lahko tako rekla. Kako si se lotila tega izziva takrat, ko pa zdaj nisi dobila zaposlitve? Kaj je nekako šlo po tvoji glavi? Kakšno je bilo to obdobje zate? Mislim, to je bilo eno bolj stresnih obdobij, ko sem bila jaz brez dela. Jaz zelo rada delam, ne, sploh stvari, ki me zanimajo, ampak takrat sem postala nekje, zdaj to delo, za katerega sem jaz, dajmo reči, šolana, ne, to delo mene ne potrebuje. Kaj zdaj, kdo sem jaz, v katero smer naj sploh raziskujem? Vedela sem, da narava mi je blizu, ljudje so mi blizu, rada pomagam, rada. Jaz sem šla potem, sem si delala seznam, kaj sploh jaz bi, ne. Jasno sem se znašla na Zavodu za zaposlovanje, pa na Zavodu za socialno delo. Mislim, 1000 enih stvari sem probala, ne. V moji glavi je bila pa ena taka hektika, hkrati pa paraliza. Mislim, jaz sem bila paralizirana, jaz nisem vedela, kako nadaljevati, kako vdihniti, kako izdihniti, kdo bo moje položnice plačal, ki jih je treba na koncu meseca, ne. In potem sem se v bistvu vsake stvari prijela, ki je bila takrat, dajmo reči, v nekem gibanju, da sem lahko počela, ne. Potem sem našla nek projekt, ki ga je peljala Hiša izročila iz Cerknice pod vodstvom Ljobe Jenče. In smo raziskovali v bistvu dediščinarske zadeve, ne, to je bila bolj kot ne etnološka dediščina, ne, sem že prej omenila lanarstvo, kuhali smo eterično olje, bele jelke, raziskovali jezerski čoln, drevak in tako, in tule sem se nekako našla po tej svoji, dajmo reči, profesiji, to, ker sem jaz vedela, kaj s tem delati, ne, in sem pač tam pomagala pri ustvarjanju skrinje izročila, kjer smo zapisovali pripovedi najstarejše živečih ljudi, ki so bili v svojem otroštvu vpleteni v delovanje znotraj teh panog, ne, lanarstva in tako naprej. In sem se nekako spet malo počutila živo, ne. Takrat sem dobila neko nadomestilo potem preko Zavoda za zaposlovanje, da sem se jaz tam udejstvovala. Skratka, iskala sem in iskala, na koncu sem pa videla, da v bistvu imam jaz te stvari pred nosom, ki mene zanimajo, in tako sem prišla do čebel, ne. Pač takrat, ko nisem bila v Hiši izročila in delala in raziskovala etnološke dediščine, sem pa pomagala fizično pri obnovi panjev in Kaj bi rekla, da ti je skozi to izkušnjo, ki si jo dobila, če je nekdo zdaj v podobni situaciji, kar verjamem, da je, ne? Kaj bi rekla, da je tebi pomagalo, oziroma kaj bi si zdaj tako nazaj prišepnila, da bi se mogoče mal lažje spopadla s tem, ali pa da bi videla neko luč na koncu tunela? Kaj bi rekla?
Ne vem, če bi rekla, da imam kakšen konkreten nasvet, a ne, pa tudi ne bi rekla, da je vse za nekaj dobro, ker ni vse za nekaj dobro, a ne, ampak to obdobje ti lahko veliko da, če znaš iz tega nekaj počrpati. To obdobje je tisto, ko spoznavaš samega sebe, ko si lahko daš čas za ta premislek, na nek način pa samo vztrajati, a ne, in ne nehati iskati. Ker na koncu te tisto, kar iščeš, najde. Ni nujno, da ti najdeš, ampak tisto, kar iščeš, te najde takrat, ko si ti pripravljen. Kako pa si vedela, da je to? Tako, ker zdaj, ko mi razlagaš o tem, se čuti, da je to tisto, ne vem, verjetno si ti stopila v ta čebeljak in si bila tako, o moj bog, kle sem doma. Ne vem, kako si ti to začutila, ampak kako veš, da si najdu tisto, kar iščeš? Kako si ti vedela? Jaz sem našla po dolgem času nek mir, neko pripadnost, neko sprejetost, to, kar v bistvu vsak človek znotraj sebe išče, ne. In niti za trenutek več nisem podvomila v to, a bi to počela ali ne bi. In od tam naprej, kako je izgledala pot, torej od tega prvega stika s čebelami, kaj se je pol začelo dogajati, kako si čez dali več svojega fokusa, zdaj pa dajala temu, a ne. Zraven pa še vedno imela nekako verjetno ta preživetveni občutek od zadaj, ki je bil tako, čebela ti ne bo položnice plačala, ne, nekje je treba še vseeno zaslužiti, narediti. Kako si se s tem soočala? Zakopala sem se v delo in pač res nisem odnehala, ne. Jaz sem potem temu očetu od mojega bivšega partnerja, ne, pomagala, potem sem jaz pritisnila še na tega mojega bivšega partnerja, da sva šla oba narediti po nekaj letih pomoči v čebelarstvu, ne, sva šla še oba narediti tečaj za čebelarja začetnika. In potem sem enostavno želela imeti svoje panje, tako da te, ki smo jih potem obnovili pa restavrirali, smo naselili z novimi družinami, za katere sem jaz skrbela in tako naprej. Hkrati sem pa raziskovala, ne, meni ni bilo zadosti, da je zdaj jaz pač se ukvarjam s čebelami, jaz za njih skrbim, produkt je med, a ne, kaj pa so še drugi produkti, ne, kar naenkrat je bilo treba, ne vem, podrzati okoli panjev, a ne, zato ker se je to zlepilo s propolisom, ne, kaj je zdaj propolis, skratka, jaz sem začela potem raziskovati, kaj je več od samega čebelarstva, od same dejavnosti in pač tega stika človek-čebela. Hkrati me je ta stik pripeljal v bistvu v globoko meditacijo. Jaz sem tak zelo nemiren duh v sebi, jaz ne morem meditirati, ne, pač smo eni se lahko osredotočijo in pač so brez misli, jaz nimam trenutka brez misli, edino, kadar sem pri čebelah. A ne. Tako da en tak skupek vsega je pač postal moj način življenja. Jaz se nisem niti enkrat več vprašala, a bi bila še arheologinja. Ne bi bila več arheologinja. A ne. To je bilo koliko nazaj zdaj, to, zdaj, ko govoriva, če bi kronološko umestila? 10, 15, 20 let nazaj? Ne, 15. 15 let nazaj. Ja, cirka 15 let. In od takrat naprej se ukvarjaš potem z čebelami. Ok. Ko si začela delati in si začela odkrivati te neke nove sposobnosti čebel oziroma vsega, kar se okoli njih ne ve v bistvu, ne. Kaj je bila neka taka prva stvar ali pa spoznanje, ki te je presenetilo, ki si začela tako mogoče še bolj spoštovati čebelo? Ni šlo tako zelo hitro, da bi rekla, da je samo kliknila, ne, ampak jaz sem med tem časom, ko sem začela s čebelami delati in ko sem imela svoje čebele, sem tudi zbolela. Enostavno je pač prišlo do nekega težjega obolenja, ki je prizadelo moja rodila. In takrat sem začela raziskovati, v bistvu je bilo tako, ne, šla sem pač na operativni poseg, na to operacijo, ki je bila neizbežna, imela sem endometriozo, kirurška bila zadeva nekako zaključena, odstranjena, ne, potem pa, ker je to hormonskega izvora oziroma pač eden izmed izvorov, ne, je pač hormonsko neravnovesje, sem začela raziskovati, kaj zdaj lahko jaz sama naredim po naravni poti, ker sem pač ta naturšček.
In sem prišla do apiterapije, prišla sem do matičnega mlečka in s tem mojim operaterjem, kirurgom, sva se na koncu le strinjala, da ne bom uživala sintetičnih hormonov, nadomestkov, zato da uravnovesim spet moje hormonsko stanje. In sem se lotila zadeve po svoje, pač čebelimi pridelki. Istočasno je bil razpisano izobraževanje za apiterapevta, ki ga organizira Čebelarska zveza Slovenije pod vodstvom Štajerske čebelarske zveze, in sem se na to izobraževanje jasno prijavila, vključila, in to je potem trajalo 1 leto v Sloveniji. Jasno mi to ni bilo zadosti, sem mogla iti potem še v tujino in tako naprej, tako da v bistvu, tako kot sem rekla, ni enega tazga klika, da samo to, ni bilo tako. Bila je pot, ne? Bila je pot, ja. Bila je pot. Ker si liho omenila apiterapijo, kako bi jo razložila, kako bi ta pojem razložila, da bi razumel otrok? Ja, da bi razumel otrok, koliko star otrok? Ajde, 10. Ok, ti otroci v 10 letih živejo za Grčijo, za staro grščino, tako naprej. Poslušalec tega podcasta. Ja, razumem. Skratka, apis v grščini pomeni čebela, terapija pač pomeni neko zdravljenje, tako da v bistvu je skupek latinščine in grščine. Apis, terapija, apiterapija, se pravi čebele, zdravijo. Zdravljenje s čebelami in čebelimi pridelki. Ok. In tukaj noter, kaj zdaj vse spada? Daj mi malo me pel v ta svoj svet in mi povej, kaj vse zdaj apiterapija nudi, katere izdelke itd. Ker jaz iskreno poznam med. Ja. Kot čebeli izdelek in verjamem, da tudi marsikakšen poslušalec. Imaš pol te neke tablete, propolis ali kaj je, ampak pustva to. Daj mi ti povej, pel me noter v ta svet in mi povej, kaj zdaj vse spada noter pod to apiterapijo. Imamo v bistvu na voljo vse čebelje pridelke. To je v prvi vrsti med, potem je vosek, je cvetni prah, je propolis, je matični mleček, je čebelji zrak, je čebelji strup. In v bistvu, kako vse to skupaj uporabiti, da koristi našemu zdravju. Najprej moramo seveda čebelarji, apiterapevti zelo dobro obvladati, kaj ti pridelki pomenijo za čebeljo družino. In v bistvu že iz tukaj lahko vidimo, kako pa to za človeka pomaga. Recimo propolis, one uporabljajo za to, da dezinficirajo svoj panj. Propolis je zelo močen, deluje protiglivično, protozojno, protibakterijsko, protivirusno. Skratka, res ima en tak zelo širok spekter delovanja, In ko oni v bistvu svoje prebivališče zelo, zelo tanko plastjo propolisa prekrijejo, na ta način dezinficirajo prostor, tako da živijo v čistem okolju. In ravno tako propolis deluje na naš organizem, na naše telo, tudi dezinficira v prvi vrsti. Kako pa proizvede propolis v prosti, samo da si znam predstavljati? Propolis čebele nabirajo na brstih rastlin, se pravi recimo na topolov. Veš, kaj je tak zelo lepljiv, če topolov brstiček primaš, je tak lepljiv. Ja. To one poližejo oziroma postrgajo, si shranijo na zadnje nožice in to prinesejo v panj. To je to, kdaj vidiš kakšno čebelo, ki ima na zadnjih nogah. Jaz sem opazil, ali to ni to? Tudi, dve stvari sta. Ena je propolis, druga je pa cvetni prah. Okay, tudi skupaj prinesejo. Prah. Ja. Okay, sorry. Skratka, propolis ga potem prinesejo v panj, in ga one v bistvu vse, kar prinesejo, obdelajo z izločki svojega ustnega aparata oziroma iz sebe. Tako da vsem so še njihovi encimi, njihove bakterije, ki jih imajo one vse, ampak to so tiste dobre bakterije, dobre snovi, ki jih tudi mi rabimo za sebe. Tako da potem s tem propolisom recimo zadelajo lukance, špranje, ki so recimo velike do 3 mm. In zato, ker zadelajo, rečemo propolisu tudi zadelovina. In tako v bistvu preprečijo prepih, preprečijo neke patogene, ki se lahko znajdejo ali v hodu ali nekje v
njihovem bivališču. Tako da to je recimo propolis. Mhm. Zdaj človek ga lahko uporablja pa v obliki tinkture, lahko, tako kot si že omenil, v obliki kapsul, lahko ga uporabljamo v mazilih, kremah, da ga nanašamo jasno na kožo. Lahko so to svečke za rektalno in analno uporabo, tako da ima res tako širok spekter delovanja propolisa. Lahko ga tudi umešamo preprosto v med in nastane ena taka mešanca z medom. So pa pač posebni postopki, in apiterapeut mora zelo dobro vedeti, na kakšnih temperaturah se te njihovi pridelki hranijo, kako se potem, v kakšnih razmerjih se mešajo med sabo, zato da čim bolj koristijo. Jasno, v prvi vrsti je pa, da so vsi čebelji pridelki pridelani na ekološki način. To pomeni, da ne uporabljamo akaricidnih sredstev, ampak pač naravne kisline, naravne preparate za pomoč čebelam. Kaj poleg propolisa še lahko pod apiterapijo tukaj omenjava? Ja, pa še cvetni prah je recimo, ta je zelo pomemben zdaj v tem času, mogoče, če se kasneje vrneva čisto z enim nasvetom. Cvetni prah, z njim imamo dostikrat težave s senenim nahodom, v poletnem, pomladanskem času, V bistvu zdaj, jesen je čas, ko začnemo imunoterapijo na cvetni prah za spomladanski čas. Zato, ker zdaj počasi ta pelod v naravi izginja, in telo potem ni napadeno z vseh strani, ampak dajmo reči samo z uživanjem, Tako da zdaj se uživa cvetni prah in se naredi ena taka daljša kura nekje do pomladi. Se pravi, če jaz, ker res imam seneni nahod, in sem že tudi rekel, da bom in evo vesolje. Sem že tudi rekel, ampak da bi ne rad ne jemljem teh klaritinov, pa tega letizenov, teh tablet, ki so proti temu. Razen, če ni res hudo, ampak ni toliko hudo pri meni. No, pač, bolj ka ne mi teče z nosa, pa kiham. Ampak kaj bi recimo jaz lahko zdaj naredil? Kako bi izgledala terapija zdaj zame? Tako, da bi najprej si priskrbel nesegreti med. Potem bi ga užival vsak dan eno čajno žličko v kozarcu mlačne tople vode, take telesne temperature recimo. In to žličko bi potem raztopil v vodi, vanjo, v to vodo bi pa dodal eno zrnce cvetnega prahu. Eno zrnce. In bi to spil. Eno zrnce. Wow. Naslednji dan, če bi bilo vse v redu, če te ne bi nič dražala, bi naslednji dan dodal še eno zrnce, tako da bi prišel počasi na eno celo žlico. Tako da recimo cilj bi bil, ko prideš na eno celo žlico, bi to jemal potem cirka 1 mesec, 2 meseca, 3 mesece, zato da bi telo okrepil do znotraj. Ker poleg tega, da bi ti razvil v bistvu odpornost, nekako na to alergijo, dobiš s cvetnim prahom še kup dobrih snovi za svoje telo. To so biološko aktivne snovi, to pomeni, da se na njih na nek način dogaja življenje in so za življenje. Tako da deluje recimo rahlo probiotično, potem pomaga pri pri primanjkljaju vitaminov, mineralov, je tudi beljakovinsko močen, če se ga v zadostnih količinah uživa, tako da je recimo priporočljiv po športni aktivnosti, da te beljakovine nadomestiš. Tako da cvetni prah ima kup enih takih dobrih lastnosti, poleg tega, da razvijemo imunsko odpornost na alergijo. Se pa zelo priporoča tudi vsem moškim po 35-40 letu starosti, ker vpliva na zmanjšanje prostate specifičnega antigena. Hudo. Ja. Ok, ne vem, koliko cajta sva že kle, ampak meni se zdi, da se tole kar odpira. Jaz sem tako ta ferbčen del o meni, je tako na 25 strani bi zdaj le šel, ampak bi trenutno še ostal kle. Se pravi, apiterapija, zdaj sva rekla propolis, rekla sva cvetni prah, kaj lahko še omenva? Matični mleček, sem ga že omenila, pri svoji hormonskem neravnovesju sem si z matičnim mlečkom to uredila. Matični mleček je tudi eden tistih, ki zelo pomaga pri koncentraciji, recimo v najstniškem obdobju, ko nam vse drugo gre po glavi, razen matematika, fizika in te stvari, da se lažje skoncentriramo in lažje pač obdržimo to energijo čez dan, tako da matični mleček je tako energijsko tudi zelo močna zadeva, da se zaradi tega jemlje
zjutraj na tešče, ne kasneje, recimo ne na večer. Potem matični mleček pomaga tudi pri težavah z zanositvijo, neplodnostjo in tako naprej. Tako da jaz imam kar veliko zelo dobrih rezultatov, ne, kar nekaj otrok je že na tem svetu zaradi pomoči z matičnim mlečkom. V tujini so predvsem te raziskave, ki to potrjujejo. Med drugim, recimo, čisto ena taka, v Franciji obstaja neko prehransko nadomestilo, ki ga uživajo moški, ga dobijo na recept, in se ga pač priporoča pri lenosti spermijev, pri težavah z zanositvijo, ampak za moško populacijo. No in potem, ko so delali raziskavo, kaj tam noter je matični mleček. Wow. Tako, A tudi pri nas, recimo v Sloveniji, a se dost moških obrne na ta... Ne. Zakaj misliš, da je tako? Zato, ker se ne ve. Okay. Ker se ne ve. Če ima zdaj midva priložnost, da izobrazva ta del populacije preko tega pogovora, kako bi zagovarjala oziroma spodbudila moške, ki imajo težavo z spermiji, da se obrnejo na tak način zdravljenja? Ja, preprosto, da se pač dobimo na enem takem pogovoru, običajno je fino, če pride par skupaj, ki ima sta težave. Jasno, najprej moramo izključiti, da ne gre za kakšne mehanske okvare reproduktivnih organov, kakorkoli, tako da, ko že imamo diagnozo, to pomembno je tudi to, jaz nisem doktor medicine, nimam te izobrazbe, kljub temu, da 10 let že sledim tem apiterapevtskim trendom in marsikateri raziskave, so jasno potrjene strani medicine, ampak po drugih državah, nisem diagnostik, tako da jaz pravim, dajte vse probati, kar uradna medicina ponuja, ko in če se znajdete v neki slepi ulici, ko uradna medicina ne more reči, tole je in pač zdraviti po njihovi metodi, ne vem, dajte probati, Na ta način se je zgodil že več kot 15 otrok. Wow. Daj me prosim, pelj me malo te zgodbe, če me lahko. Seveda ne rabiš omenjati imen, ne rabiš povedati, za koga gre, ampak daj mi jih par mi jih povej. Kako si se tudi ti počutila noter, tako daj mi first row experience. V bistvu, začel se je tako, neka moja prijateljica, sta se z možem jasno trudila za zanositev za prvega otroka, ni šlo, je šlo do tega, da je bila vključena umetna oploditev, pa je pač prišlo do spontanega splava. Skratka, en tak cikel, In potem se je ta dotičen par znašel v neki situaciji, ko nista niti več vedela, a naj nadaljujeta v tej smeri, a naj raziskujeta, a se naj sploh še trudita. Prišlo je do nekega takega stanja razočaranja sama nad sabo, ne en do drugega, ampak sama nad sabo. Ti na eni točki se počutiš res slabo, in pač padeš v neko depresivno razpoloženje, iz katerega že ne vidiš več razloga, ker je pač ta želja po družini lahko zelo močna. In potem sem jaz rekla, lej, takole je matični mleček po teh raziskavah deluje spodbudno, predvsem zaradi tega, ker hormone uravnovesi, to sem lahko iz svoje izkušnje povedala, da se mi je to zgodilo. In potem sta jasno splezala nekje iz tega depresivnega razpoloženja, ker pač dostkrat gre za neravnovesje hormonov, ko ti toneš v neko depresivno razpoloženje. Tako da matični mleček ima med drugim v apiterapiji tudi neko mesto oziroma naziv naravni antidepresiv. Tako da najprej zbalansiraš hormone, se pravi, se razpoloženje popravi, spet začneš verjeti v lepo zgodbo in tako naprej. Skratka, potem so se pa zadeve zgodile, Ni to v enem mesecu, ampak dlje kot 1 leto pa iz moje strani, kar sem vodila teh zgodb, ni trajalo, da je prišlo do zanositve. To je bila ena taka zgodba, ko sta res po umetni oploditvi in povsem skupaj, ko sta že nekako obupala, sta se potem zatekla nekje v apiterapijo, mi smo se poznali
In se je zadeva zgodila. In kako si se ti Tako da, počutila? Noro dober. Kako pa sta prišla do tebe, mislim? Poznava se s to prijateljico, se poznava. Ne? Pol je ona rekla jasno, ne, tam so se punce, ženske med sabo tudi poznale že iz teh ordinacij in tako naprej in je pač šla zadeva naprej, a ne, dober glas je šel naprej oziroma dobra izkušnja. Jaz tukaj ne pravim, da je 100%, a ne, pač Itak. do zdaj se mi je, imam tako izkušnjo, da vsak, ki se je tega lotil na ta način, je potem zadeva uspela, je šlo po naravni poti, a ne. Pomembno je pa tudi to, ne, da imela sem pa tudi eno gospo, ki je imela že več spontanih splavov, pa ni šla v umetno oploditev ali kakorkoli. A ne, pri njej je prišlo tako pa, da 2 meseca in splav, pa spet 2 meseca splav, ne, tako res težka zgodba, ne. In takrat sem jaz pol povedala, da ključno je, ne, da te prve 3 mesece, ki so najbolj taki občutljivi, ne, da dostikrat telo lahko zavrne zadevo, da je še prve 3 mesece nosečnosti vztrajala z matičnim mlečkom, ne. Ker matični mleček zelo dobro vpliva na razvoj ploda, tudi ko je znotraj maternične votline, ne. Tako da takrat je ključno, ne, da pomagamo, če že vemo, da je bil to issue ne, do takrat. Tako da, ja, nekatere mamice imajo 2 otročka z matičnim mlečkom, ne, tudi je mislila, da pol, okej, pri drugem pa ne bo težava, ne, se pravi, jaz sposobna sem zanosa, donosa, truditi vse skupaj, ja. Ampak spet nekaj ni šlo, ne, tako da sta spet pač oba s partnerjem jemala in sta zdaj 2 fantka. Wow. Ja, tako. Upam, da eno ime Api. Ali pa kar obema. Ampak ja, tako, mislim, so pozitivne zgodbe. No, wow, ful me veseli, prvoščam ti to, mislim, da si znotraj tega najdla nekaj in si v bistvu dokazala na ta način, da v resnici deluje, ne. Nočem zdaj nobene tukaj te dajati na pedestal ali karkoli, ne me tako razumeti. Ampak ne želim. Jaz take pristope občudujem in se ne čudim temu, da nam mati narava pač dejansko preko tega, kar je naravno, lahko veliko več ponudi, kot mi sami mislimo. Ne? In brez ljudi, kot si ti, ki strastno živite za ta bitja ali pa rastline ali pa karkoli tazga, to ne bi bilo mogoče in ne vem kolikrat so ti to že povedali, ampak to je ful lepo. Tako da hvala za to v imenu. Hvala čebelam, da so me pač sprejele na to pot in v bistvu, da je to zdaj moj način življenja. Tako, kot sem rekla, meni ni bilo zadosti potem biti samo čebelarka, čeprav v tem delu jasno uživam, hkrati je tudi zelo naporno, fizično, za žensko telo recimo so lahko kar težke stvari zadvigovati vsake toliko časa. Ampak ni pa nemogoče, tako da takrat, ko ste vi na dopustu, sem jaz v skafandru, Mislim, respekt, sej pravim, ampak kle si odprla eno zelo pomembno tematiko, tudi iz tega vidika neplodnosti. Pa sem mogoče hotel sam kle še vprašati, ker si ti rekla, da si pri sebi pozdravila to hormonsko neravnovesje, ne? A si, ko si začela s tem zdravljenjem, si že takoj verjela, da je to, da se bo zgodilo, da se boš pozdravila s tem? Ali te je tudi tebe mogoče malo presenetil, kakšen dejanski efekt ima to? Ja, mene je presenetil. Jaz sem sicer to prebrala, ampak jaz sem zelo tak skeptičen človek. Jaz rabim vsem nek dokaz. Meni že to, da samo preberem, pa tudi če je znanstvena raziskava, meni to ni zadosta. Jaz rabim izkušnjo na sebe, kar ne pomeni, da si želim vsa obolenja tega sveta, zato da bom lahko dokazala, to deluje ali ne deluje. Ne? Ampak sem pa na nek način hvaležna za to izkušnjo te bolezni, da sem lahko to probala in pač prišla do tega zaključka, da je meni to pomagalo. Trdim, da ni nujno, da vsem pomaga, meni je. Ni pa samo zdaj, bo nekdo delal vse narobe, napačna prehrana, procesirana prehrana, polna hormonskih motilcev in vemo, slabe maščobe, dobre maščobe, skratka. Ni šlo zdaj samo matične mleček, ostalo pa vse narobe. Jaz sem raziskovala tudi prehrano zraven, ki je protivnetna in tako naprej. Tako da jaz sem takrat jasno spremenila že pred samo operacijo način življenja, način prehranjevanja
izločila sem tiste stvari, ki moje telo v bistvu ni bilo zadovoljno z njimi, a ne. Jaz sem recimo vrsto let ugotavljala z mojo osebno zdravnico, kaj je narobe z mano, ne. Jaz, če nekaj narobe pojem, se meni pozna na obrazu, ne. Jaz sem skozi imela neke težave s kožo, dajmo reči, ampak v resnici samo moje črevesje tega res, kar sem jaz uživala, ni prenašalo, ne. Zdaj pa, ko ti neki, jasno, ta bolezen ne nastane iz danes na jutri, to pač radikalno nekaj narobe delaš dolg časa, da pride do ene take, do enega takega obolenja, kot je mogoče rakavo obolenje, endometrioza, neko v bistvu ni rakov, ampak kljub temu je neko tkivo, ki ni zdravo, ne, ki ga tam ne bi smelo biti, ne, oziroma če je močno telo zdravo, ga na dnevni bazi izloča, ne, se pravi, sem nekaj zelo narobe delala daljše obdobje, ne, in obenkrat tega ne moreš zakriti in prekiniti in reči, zdaj bom pa jaz zdrava, ne, če se je to nalagal dolg časa. Ja, sigurno. Tako da, sprememba je bila nujna, ne? Ja, pred kratkim sem imel klele gostjo Marijo Lucijo Antolič, Epic Care, ima kliniko za dolgoživost. Pa vem, da se to zdaj sliši tako zelo hollywoodsko, ampak dejansko pogovor z njo mi je bil čudovit in veliko sva govorila lih o tem, kako pač življenjski slog, ne, prilagoditi temu, da ti dejansko služi, ne, da je neka samodestrukcija noter zaradi našega nezavedanja. Ja. Ne? In da ni vedno samo kurativa, ampak da je pač poudarek na neki preventivi, na tem, da se zavedamo, kaj jemo, da vemo, kaj nam korist, kaj ne. In na njeni kliniki jaz grem zdaj naslednji petek, ne, ta petek grem tja, narediti teste in vse, ne, da vidim, kakšno imam jaz, se pravi, kako presnavljam določene stvari, itd., česa mi mogoče primankuje, tako da se mi zdi to nek tak dober korak, ki nam je danes dostopen. Sej stane res, ampak pismo, sorry, stari, ni denarja, ki je slabo porabljen, če gre za tvoje zdravje. Ja, in nekako, ne, optimizacijo svojega življenjskega sloga, zato ker ti bo to kupil čas. Točno in na koncu dneva si ljudje, ki so starejši, 80, eno stvar, če bi lahko imeli, bi imeli časa, ne? Več časa. Tisti, ki pač živijo lepo življenje. Ja, se strinjam, sigurno. Matično mleko. Matični mleček, oprosti. Preden grem naprej, me samo zanima, kako ga čebela proizvaja in zakaj ga ona koristi. Ja, matični mleček čebele delavke proizvajajo s svojimi posebnimi žlezami, kjer nastaja. Zato, da ga proizvedejo, pa rabijo nujno kvaliteten vir prehrane, to je med in cvetni prah, predvsem pestrost cvetnega prahu. V bistvu, vse je povezano. Če hočeš, kaj je cvetni prah? So v bistvu moške spolne celice cvetočih rastlin. In ko čebele to zberajo v te kroglice, grudice, kupčke, to obogatijo spet svojimi encimi, svojimi bakterijami in tako naprej. To spravijo v ene take grudice, prenesejo to v pan, nabutajo vsatne celice, ampak one si skozi podajajo med sabo. Ena čebela recimo prenese pa medicino, nektar v svojem mednem želodčku. Oni imajo 2 želodca, en je njihov želodec, s katerim pač jasno presnavljajo hrano, ki jo pojejo, drugi je pa medni želodček, v katerem pa prenesejo medicino v bistvu v pan. In potem to one na nek način izbruhajo in prevzame druga čebela, ki je pa v panju. Tako da iz njenega mednega želodčka in njenimi encimi gre to v drugo čebelo in v druge encime, še v druge čebele. Skratka, to si podajo ene parkrat med sabo, preden med uskladiščijo vsatno celico v ti šesterokotnika. Ravno tako naredijo s cvetnim prahom, ga tudi nabutajo noter, potem ga zalijajo še s plastjo medu, pa propolisa, tako da to konzervirajo še za zimski čas. Skratka, to je en tak res organizem, ena taka en orang obrat, ko vsak ve, kaj je njegovo delo in to se non-stop dogaja. Tako da, če čebele, ki priletijo v panj, prinesejo kvalitetne surovine, potem te čebele, ki so znotraj panja, lahko proizvajajo matični mleček. In z njim hranijo vse ličinke do 3. dne starosti, se pravi, ko matica zaleže jajčece, potem po 3 dneh se že začne tvoriti ličinka,
in potem se pač razvije v bubo, iz bube v odraslo žival, tako da pri čebelah gre za popolno preobrazbo. Ne? Ona se iz satne celice izleže kot odrasla žival z vsemi skrili, oprsjem, zadkom, skratka, ni neke levitve še naprej, ampak od jajčica do odrasle živali. In ko pride ven iz satne celice, ona najprej počist posteljo za sabo, pospravi to, potem začne spremljati matico in jo hkrati začne negovati, tako da je najprej čistilka, negovalka, potem pa hrani matico, ker ona še ni toliko spretna, da bi zdaj izletela iz spanja, prenašala hrano, ker se mora najprej naučiti sporazumevanja. In v tem času, ko skrbi za matico, pa prevzema te snovi, ki so jih ostale čebele, pa prenesle iz zunanjosti v bivališče v panj. In takrat potem se začne tvorba matičnega mlečka. Se pravi, to prve 3 dni starosti hranijo vsako ličinko, potem se pa oni odločijo, ko je na začetku čebelarske sezone, to je tam nekje od aprila, odvisno kakšno vreme je, kakšna je zima, kdaj se zima konča, zadnja leta so tako zelo nedefinirano, imamo lahko že recimo januarja zelo toplo, pa je potem maj sneg, tako da zavisi glede na to, ampak če bi šli po tistih starih 4-letnih časih, ki jih poznamo, še iz preteklosti, bi rekli, da nekje konec aprila do konca maja, junija, do takrat je najbolj rojivo obdobje. Takrat dostikrat vidimo cel oblak čebel, so čebele rojile in rečemo, čebelar ni dobro skrbel za njih. V bistvu gre za naravno delitev čebelje družine, ko je pač ta nagon po preživetju vrste kot take. Oni rečejo, zdaj nas je preveč v tem bivališču, gremo na pol. In kaj začnejo? Ta staro matico, ki je dobra, zalega jajčeca, valijo se nove čebele, delavke in tako naprej, ampak one so z njo sicer zadovoljne, ampak rečejo, nimamo dosti placa, ne bomo vse mogli biti tukaj. In jo začnejo hujšati, se pravi, jo ne hranijo z matičnim mlečkom več za določeno obdobje, zato da ona shujša, da bo lahko čim bolj sledila roju, ko bo izletel iz spanja. In medtem vzgojijo novo matico, matica je pa preprosto ista ličinka, isto jajčece, kot so bila vsa ostala prve 3 dni. Samo da se odločijo, tegale bi pa mi rade, da iz tega jajčeca nastane pa nova matica in se odločijo za to, da jo bojo hranile točno to celico, ki postane matična celica, to ličinko potem hranijo z matičnim mlečkom celo njeno življenje, dokler se matica ne izleže iz satne celice, pride ven. In ona je edini osebek v čebelji družini, ki lahko zalega jajčeca žensk in moških, se pravi trotov in čebel delavk. In zato je zaslužen matični mleček. Wow. Se edini reproduktivni organi razvijajo od vseh čebel in to samo zaradi prehrane, zaradi matičnega mlečka. Tako zelo hormonsko močna je ta zadeva, zato si lahko predstavljaš, da tudi na človeka vpliva. V bistvu ima nekak isti efekt na čebelo, kot ima na človeka, če tako pogledamo. In tudi vpliva zelo na dolgoživost, zato je dober po kakšnih težjih operativnih posegih, da se človek hitreje opomore, da se postavi na noge, da hitreje okreva, se uživa matični mleček. Recimo matica živi tam do 5-6 let lahko, medtem ko čebela delavka živi 40 dni. Wow. In to spet samo zaradi matičnega mlečka. Če zdaj pogledava samo še eno stvar pri matičnem mlečku, ko ga vi pridobivate od čebel. Ja, to nisem povedala. Ja, daj mi še ta del povej, kako to vpliva mogoče na njih, pa na kakšen način vi to naredite, da niste preveč invazivni. Ja, zdaj, da nismo invazivni, ne morem reči. Tukaj gre za posebno tehnologijo čebelarjenja, ko čebelar določi, recimo se zgodi, da ko mi delamo s čebelami, jasno, hočemo biti čim bolj pazljivi, čim manj čebelc poškodovati, jih streti, ampak se zgodi, da kakšno prepremo, kakšno stisnemo in ta čebelca umre. Zgodi pa se tudi, da ko to delamo, da po nesreči poškodujemo matico.
In kaj se zgodi? Ne? Ta družina ostane brez matice, brez nekoga, ki skrbi za razvoj družine, za razvoj čebelje zalege, ne? Nobenega ni, ki zalega jajčeca. Ne? V tako družino potem mi vzamemo jajčeca iz druge družine, ki je normalna, pač matico še vedno ima, še vedno matica zalega, ne? In v bistvu take zelo majhne celice, take, lahko so iz voska, lahko so plastični, taki mečkani, kateni knofki izgledajo, no? V to nacepimo ročno ličinke in jih damo v to družino, ki pogreša matico. In te ličinke oziroma te šalčke mičkane malo namažemo z matičnim mlečkom, ne, zato da spodbudimo te čebele, ki so brez matice, da vse te šalčke hranijo z matičnim mlečkom. Ker njim je vseeno, kaj bo, ne, kako bo, ampak one res nujno rabijo novo matico, ne, zato da bo družina preživela in jasno se specializirajo in hranijo vse te ličinke, ki smo jih mi nacepali, ne, to je pač cepljenje, se temu procesu reče, jih hranijo z matičnim mlečkom. Potem pa pač se mi odločimo, ko je ličinka zadost velika oziroma ko je ta matična celica zadost velika, nekje na 72 do 76 ur je treba to ročno poberati, ne, ven iz matičnih celic in pač to poberemo, ne, ta matični mleček in nacepimo na novo, ne. Tako da je v bistvu to delo zelo zamudno, ni veliko čebelarjev, ki pridobivajo matični mleček. Ne. Če si predstavljate, za en kozarc matičnega mlečka je treba 2500 teh celic nacepiti in sprazniti in tako naprej. Ne. Tako da to je zelo zamudno in res moraš biti na uro natančena. Zato ima tudi matični mleček visoko ceno, ne, v bistvu najvišjo med čebeljimi pridelki, poleg čebeljega strupa. In to tudi prodajate, ne, matično mleko. Ko smo na tej točki, zdaj smo že veliko enih stvari povedala, da se ljudje lahko obrnejo nate. Od spodaj v opis bomo dali kaj, spletno stran? Kaj najboljš? Najbolj za kar Instagram ali pa Facebook profil. Ja, najdejo me pa pod Nika Pengala ali pa Gospodična Medična. Ok. To dvoje deluje. Spletne strani še ni, no. Oj. Ja, po moje jo boš rabila, tako občutek imam, da jo boš rabila, ne. Ne, veš kaj je, ne, jaz sem čebelara, ne. Sej to, bomo zrihtali. Danes pa v bistvu se pričakuje, da smo se verjetno vešane vse v enem, ne, da sem računovodkinja, da sem čebelarka, da sem apiterapevtka v prvi vrsti, ne. Potem, da še internetno stran postavim in potem, da poste delam vsak dan. Ja, sam ti niti treba vsega, tukaj smo, da sodelujemo, da se podpiramo, a ne, obstajajo ljudje, ki pa točno ti zdelajo, kar ti rabiš, a veš. Jaz ti bom pomagal, pač bova se po podcastu malo pogovorila glede tega, ampak ja, čiš tekam, o čem govoriš. Ampak zmanjka me, res, ne moš, veš, ko imaš te rokavice gor, ko imaš skafander, kako ne se zdaj še snemam, ne gre, no. Ne rabiš ti, glih to je fora, ne rabiš ti. Ampak dostopnost teh stvari, ki so očitno dobre za ljudi, bi pa jaz tukaj rad pač povedal, da lahko dobijo. Se pravi, te kontaktirajo preko Instagrama od spodaj, če rabijo karkoli tazga. Eno vprašanje se mi je porodilo, oziroma dve. Prvo vprašanje je, a ima pan lahko dve matice? Lahko nekaj časa, ampak slej, ko prej bo šla unat stara, prej sem nehala govoriti, ne, ta starejša matica, ki je že zvežbana, ki že obvlada, kako zaleganje zgleda, ne, ki že zalega jajčeca, ki je skratka profesionalca na svojem področju, ne, njo shujšajo in se čebele odločijo, da zdaj je pa čas, da gre polovica ven. Ta starejšo matico zleti z njimi, ta nova, ki je pa še neoprašena, ne, pa ostane v panju. Tako da z njo ostane tudi nekaj trotov, ne, in tako naprej. In potem pač, ko je ona spolno ozrela, gre na praho. To se reče praho, oziroma to je ta izlet, ko gre matica na praho, da se pač oplodi z večjimi z večjimi troti in potem se pač vrne nazaj v pan. In začne z izleganjem. Ja. Izlega pa tam tudi 2000 jajčec dnevno. Hudo. Wow. Ja. Drugo vprašanje je pa, a si se kdaj, mislim, verjetno si,
študirala inteligenco čebel, torej to način njihovega delovanja, ne? In izkleven mogoče bi dal to vprašanje, zakaj so te šestkotniki, zakaj je to oblika, ki so si jo čebele zbrale? A veš, da nisem. Po pravici ti povem, da v to se nisem poglabljala, ampak mene čebele fascinirajo kot ta superorganizem, v katerem vse poteka. A ne? One jasno pač imajo komunikacijo, one se sporozumevajo se s plesom, a ne, mi rečemo čebelji ples, zdaj, če ona zaokroži po levi strani, pa se vrne, a ne, si predstavljaš krog, a ne, one delajo v bistvu nek krog, znotraj tega kroga pa osmico, a ne, in ona pač tukaj začne, a ne, in gre takole v krog, potem pa takole naredi, in pa gre po tej strani, pa naredi takole, pa gre spet po uni strani, skratka, ta osmica znotraj kroga, ne, in zdaj, kako ona z zadkom premika, ne, kako ona pleše, so pač določene usmeritve drugim čebelam. Ne. Pomeni, recimo, najdla sem pašo, nektar je tam, a ne, pejte tja in točno pove, v katero smer morajo leteti, koliko daleč morajo leteti in tako naprej. Na ta način se tudi znajo vrniti točno v svoj pan. Ne. Če hodiš po Sloveniji, ne, vidiš, da imamo res te velike čebelnjake, to so hiše, v katerih so panji, a ne, in je lahko teh panjev 100, ki so zloženi en zraven drugega, en nad drugim, v večjih vrstah, a ne, v večjih nadstropjih, če hočeš. In kako zdaj čebela ve točno, kje je njeno domovanje, ne, če ona preleti tam iz neba nekje. To je tako kot nek GPS v glavi, ne, ona točno ve, kam mora priti. In potem je zelo stresno to, ko jih mi peljemo na drugo pašo, na neko drugo lokacijo. Zdaj, če jaz želim imeti različne sorte medu, moram zasledovati, kateri drevesni sestoji medijo v določenem času. Ne. In recimo, vem, da takrat pa takrat medi kostan in je treba na kostanjevo pašo peljati tja, kjer je zadost kostanjevih dreves, ker samo od enega, 2, 3 ne bo kostanjevega medu. Ne. In to opazujem naravo, kdaj se začenja, kdaj cvetovi nastavljajo, da bojo zasveteli in takrat jih je treba peljati. In prve 2-3 dni recimo se one v bistvu iz te pozicije, kamor smo jih prestavili, s kontejnerjem, kamionom, kakorkoli, ne, se one najprej dvignejo 2 metra pa nazaj, da najdejo, kje so doma, ne, pa grejo tako, vsakeč grejo kakšen meter več, ne, tako da se znajo pozicionirati, locirati, kje so zdaj po novem one doma. Kaj da bi risale neko mapo s tem, Ja. In v bistvu vse to sporočajo potem drugim osebkom v družini, ne. Zdaj, za moje pojme, ne, so čebele vesoljci, ne, to je, tako kot praviš, ta šesterokotnik, ne, to je do potankosti izračunano maksimalen izkoristek samega bivališča, ne, skladišča, bivališča, vse skupaj. One imajo točno izračunano, koliko so te celice velike, ne, da se izleže ali čebela delavka, ali trot, ali matica potem. Ne. Med satovjem je tudi določeno, koliko prostora je, da one mirno prehajajo že potem, ko zaprejo met, ko ga zaprejo z voščenimi poklopci. Recimo, skratka, to imajo one vse do potankosti preračunano. Hkrati so pa čebele ene najstarejših živali na zemlji, če hočeš, ne. Čebele, fosili čebel so bili najdeni v Jantarju, ne, recimo izpred 50 milijonov let pred našim štetjem. Koliko časa je človek, ne, mislim, človek je, ne vem, 100 000 let pred našim štetjem, ne, pa še manj, pa, da pridemo do homo sapiensa, recimo. Tako da čebela ve, ne, čebela nosi to informacijo o življenju na zemlji še veliko preden smo mi poselili ta planet oziroma se mi razvili. In one so nekako ta, ne vem, bitja sonca, veš, one se dvigajo, one se orientirajo glede na sonce, ne, sonce njim pomeni letne čase, ne, po premikanju sonca in sončevih obratov, vse, kar se v bistvu v vesolju dogaja, ne, čebele vejo, recimo, mi rečemo, ne, 24. junija, ne, ko je ta kres, ne, poletni sončni obrat se v tistih dneh dogodi, ne, mi rečemo, po kresi se dan obesi, ne, se pravi, dan se spet
dol vrže in počasi se začne krajšati. Do takrat se je dvigoval in do takrat se je tudi čebelja zalega. Čebele so čim bolj delale, matica je zalegala, kot utrgana, če pač malo karikiram. Potem pa počasi matica začne omejevati zalego, se pravi, malo manj jajčec izleže na dan. Zakaj? Zato, ker ve, da če bo šla velika gruča, veliko zalege v zimo, ne bojo preživele, ker ni imel interesu, da v zimskem času, da je čim manj lačnih ust. Ampak hkrati so pa one tudi ene izmed redkih žuželk, poleg mravelj so samo čebele, ki v zimski gruči žive preživijo zimo. Pri ostalih, recimo čmrlih, ki so podobni pa ose, preživi samo matica. Pri čebelah preživi cela družina, se stisne v zimsko gručo, ampak v tem zimskem času se čebele v tej krogli nekako izmenjavajo, tako da migotajo s krilci in ogrevajo to zimsko gručo, da matica preživi, ker matica je pa na sredi gruče. Tako da one nekako vzdržujejo to neko temperaturo s tem, da migotajo s krilci in v bistvu njim ta medičina, ki jo prenašajo in potem tvorijo iz tega med, jim predstavlja energijo za to, da preživijo zimo, da lahko skozi migajo. Tako da to je ta nek vesoljski del čebela. Ja, sigurno. So res, one imajo pač to informacijo o našem planetu, tudi njihova vibracija je recimo. To sem te hotel vprašati, glede vibracije, ker sem tudi zasledil, da v apiterapiji tudi čebeli brenčanje, a mi lahko mogoče za lažje razumevanje kar skozi primer nekoga, ki je šel na tako terapijo, poveš mogoče, na kakšen način to deluje, kakšni so bili rezultati, take zadeve in zakaj v bistvu sploh gre, no? Ja, čebele, ko so v panju, se skozi premikajo, skozi se pač nekaj dogaja, zdaj. In to njihovo premikanje, se sliši kot ena taka poseben zvok je, skozi neki, kakšna prleti, pa je pol na hitro malo višji, pa kaj pove, ali pa tako. Skratka, ko so one v nekem svojem delovnem procesu, imajo konstantno temperaturo, konstantno vibracijo, skozi se nekaj dogaja. One v bistvu s tem, ko so v panju, se skozi premikajo, skozi delajo s krilci, zdaj govorim v sezoni, čebelarski sezoni, ne v zimskem času. No, in v tej sezoni one recimo medtem, ko migajo, sušijo med, zato da med nima prevelikega odstotka vode, ker če pač ima preveliko vode, zavre. To je pokvarjena zadeva, one tega ne marajo, tako da skozi delajo. In s tem povzročajo to vibracijo in zvok in frekvenca, vse skupaj lahko tako rečemo, da zelo močno vpliva tudi na nas. Zdaj, v apiterapiji obstajajo prav posebna ležišča, rečejo se jim apikomora. To so običajno nekaj panjev, recimo 5 čebeljih panjev, en do drugega, na kateri smo vzpostavili eno tako ležišče, postlo, ki je rahlo dvignjena, ni direktno neposredno napanja, zato ker, a si predstavljaš, kako bi bilo tebi, če bi živel v tem prostoru, dobro bi se počutil svojo družino, bi se pogovarjali, pa živel normalno življenje, nad tabo bi pa živel neka družina slonov ali pa in slon. Čutiš težo, ne vidiš, ampak čutiš, da nekaj nate pritiska. V bistvu ravno tako mi vplivamo ena drugega, čebele na nas in mi na nje. Tako da to ležišče ni neposredno na panjih, ampak je cirka 10 cm dvignjeno, je taka lesena konstrukcija, ki samega panja ne moti in ti potem na tem ležiš. Ima recimo lesene, iz lesa je narejeno, tako da so te rešetke, imajo zrak vmes spuščen, tako da ti lahko dihaš, vdihavaš ta čebelji zrak, ki je by the way, zelo pomemben in zelo blagodajen za dihala, za respiratorni sistem.
Čebeli zrak. Ja, čebeli zrak. Veš, ko one mi gotajo s krilci, ne, pa rekla sem, prinašajo medicino, prinašajo cvetni prah, propolis, ne, ko one to delajo, v bistvu so neki aerosoli v zraku, ki jih ti ne hote vdihavaš, ko ležiš v tem prostoru, ne. Zato so te apikomore, običajno majhni prostori, ne, da je ta zrak njihov čim bolj koncentriran, ne, ko ga ti vdihavaš. In priporoča se nekje 20 minut do 30 minut največ, da si v tem prostoru, da vdihavaš in da ležiš na čebelah. Oboje v bistvu naenkrat poteka. Ja, in eno je, ne, ti ležiš in postaneš čebelami eno biopolje. Ti vplivaš na nje, one vplivajo na te. In nekje po 20 minutah one to frekvenco dvignejo. Se pravi, te vržejo dol, one rečejo, dost imamo. Če je najprej pa pol vidiš, ok, zdaj me imajo dost, ko one naredijo in tebi že ni več prijetno, ne? Ti je že previsok, te že nekaj moti. Ravno tako ti njih motiš, ko ležiš na njih. Wow. Tako da, ne, dokazano je pa nekako, da ta njihova vibracija deluje zelo protistresno, ne, če smo v kakšnem takem obdobju, ko imamo res veliko na glavi, ko se zaciklamo, viš, da je res. Ja, hvala. Zdrave. Hvala. Ko se zaciklamo v nekem početju, ki ni dolgoročno dobro za nas, ne, ko ne znamo izprešti v bistvu čebele s to svojo frekvenco, lahko zelo hitro vplivajo na to, da se mi umirimo, da se naš sistem ustavi, a ne, tako kot če bi se resetiral, ne vem slovenskega izraza, skratka, začneš na novo, ne, v bistvu. Vpliva to seveda na vse naše telesne celice, ne, zdaj, če si predstavljaš, kaj se zgodi s to vodo, če jo daš pred nek zvočnik, ne, pa glede na to, kakšna muzika je, a ne, ta voda se trese malo hitreje, mislim, skratka, z vodo se nekaj dogaja, ne, vibrira, a ne. No, mi smo sestavljeni iz 72-75% vode, naše telesne celice. Ene imajo več vode, ene manj, ne, kostne celice manj, jasno, ampak kle smo, a ne. In zdaj, če ti ne čutiš, pa če to glih se ne trese, ne, še ne pomeni, da vibracija ne deluje, a ne. Ta čebeli zvok, si misliš, ja, dobro, malo sem slišal, ampak kaj pa zdaj, ne, to ni nič tazga. Mogoče ti nisi zaznal tega, ampak tvoje telo, tvoje telesne celice, organi, ne, so pa zaznali to, ne, ravno preko tega, ker se ta voda se je umirila. Ne umirila v smislu, da si miren, ampak da se umiri na novo, da se umiri. Sinhronizira, v naravno stanje se vrne, ne? Ja. Imaš kakšno zgodbo? Zgodbo imam v bistvu spet svojo, ne. Ja, jaz sem zdajle v zadnjem času v bistvu bila zelo naporna sezona. Mogoče si že slišal ali pa zasledil, da smo letos čebelarji bolj zadovoljni kot pretekla leta, da smo pridelali več medu, ne, ampak to je pomenilo tudi zelo veliko dela, ne. In jaz sem bila v bistvu konec julija že kar zelo izčrpana, ne. Moje delo je tako, da delam 3 dni v tednu, ponedeljek, sreda, petek, izvajam terapije s čebelami, a ne. In ostale dni pa, če šteješ teh 72 do 76 ur, ko moram matični mleček pobrati, in tako naprej, so pa posvečeni čebelam. Tako da sem bila res zmatrana, ne, res sem bila zmozgana, nisem se mogla več ustaviti, nisem se mogla pa hkrati umiriti. In nisem se smela. In sem v bistvu s tem, da sem hodila ležati na čebele, 2-krat dnevno po 20 minut, sem se v bistvu v enem mesecu regenerirala, ne, da sem zdaj spet nazaj lahko, da začenjam projekte z inštitutom, da pač imam že spet svoje apiterapijo spet izvajam, a ne, spet hodijo ljudje z raznimi multiple skleroze, take zadeve, ne. Hodijo spet lahko na terapije, ker sem jaz pač spet ok. Se pravi, v enem mesecu sem dosegla to, kar bi verjetno kdo, mogoče 1 leto, ne, ko pač je ta termin izgorelo z danes zelo pogosta, ne, pa ja, tako da to je ena taka izkušnja lastna, je pa takih več, a ne.
Drug primer, kako lahko pa predoziraš, je pa, jaz sem šla čistko, delala sem pač preizkus, tako kot za vse moram preizkusiti, ni dosti, da preberem. Zelo popularne so tudi zdaj nastanitve, apiturizem v Sloveniji. To preprosto je čebelarstvo, ki ponuja čebelje pridelke, pokažejo svoj čebelarski obrat čebelari določeni skupini ali turistom ali kakorkoli. Nekateri so šli pa korak naprej, pa ponujajo še masažo z medom, kot enkratno doživetje, potem ponujajo počitek na čebelji postelji, kar je del apiterapije, tudi masaža z medom, razstropljevalna je zelo močna detoks masaža oziroma tretma. Ponujajo pa tudi spanje kot prenočišče, da spiš celo noč na čebelah. Jaz sem to poskusila. Zdaj si ti predstavljati, ko si ti zvečer utrujena in greš spat in te je tako, dobro, veliko ljudi zaspi takrat, ko pridejo na to v komoro ležati za 20-30 minut. Je to okej. In v bistvu po 20 minutah, ko jih zbudimo, zelo težko ubesedijo, kaj se jim je zgodilo. Rabiš nekaj časa, da prideš nazaj, zato ker si doživel reset. Jaz sem pa zaspala na čebelah, sicer mi je zelo pasalo, ampak sem se zbudila predčasno, tam nekje ob 4 zjutraj, običajno se tam ob 6 zbujam, ob 4 sem se zbudila, jaz sem bila toliko živčna, tresla sem se, jaz nisem bila okej. V bistvu, ker so me one celo noč dol metale, jaz sem pa pač spala in se nisem tega zavedala. Ampak moje telo je bilo potem, jaz sem še cel dan čutila tak močen nemir znotri sebe, da sem se ful težko umirila. Tako da, imaš plus in imaš minus in moraš vedeti, kdaj je zadost. In čebele, ki imajo dost. Darja mi je eno zgodbo povedala o nekem gospodu ali gospe, ki je s pomočjo apiterapije ali da mu je pomagal pri tem, da je nazaj začel hoditi, torej, da je fizično lahko uporabljal noge. Nekaj tasga je bilo v tem. Grem prav, ali je to mi za nekaj drugega govorila? Ne, mislim, da ti je čisto prav povedala. To, takih, v narekovaju, čudežev je kar veliko na svetu in je tudi kar veliko nekih knjig ali pa osebnih zgodb bilo napisano. Imam pa tudi jaz izkušnjo s svojimi klienti, strankami, skratka, ljudmi, ki hodijo k meni na te terapije. Pri tem gre za multiplo sklerozo, ko sem jo prej omenila. V bistvu je to je zdravljenje s čebeljim strupom, s čebeljimi piki. Zadeva je tako, da multipla skleroza je v bistvu bolezen tisočerih obrazov, rečejo. Vsak mu se malo drugače kaže, ampak skupno je pa to, da pač prihaja do prekvinitve mielinske ovojnice živčnih celic. V bistvu informacije po živčevju ne potekajo normalno, zato ker je ovojnica, zdaj, če imaš ti, se veš, kako izgleda živčna celica, tako kot ena taka zvezdasta oblika je, če je to celica, ima potem, kako bi rekla, krake. Take krake, ki so med sabo povezane. Po teh krakih gre jasno naprej pol informacija. Ti stopaš na žabu in pač od tam dol gre hitro do možganov, da ugotovi bolečino in tako naprej. Ko je pa ta ovojnica prekinjena, pa jasno ne more informacija priti do možganov, ker je pač nek šum v komunikaciji. Prekinja, ne moremo. Nek se zgubi. Ja. To je tako najbolj plastično, da si predstavlja, o čem govorimo. Čebeljni strup pa vsebuje enega izmed peptidov, to je molekula, ki pa vpliva na obnovo mielinske ovojnice, to je melitin. In zato pomaga, na ta način pomaga. Ko mi čebelji strup, pač ko nas čebela piče, zdaj od ene čebele to ni zadost. Običajno govorimo o večjih pikih, tam nekje do 10 pikov, ampak je treba to terapijo ponavljati nekaj časa in je boleča in je nevarna. Tako da mi v bistvu tega
ne smemo izvajati, ker nismo zdravniki uradne medicine. Ne. Gre preprosto za to, da zdravniki tega ne počnejo, pač ker nimajo vedenja o tem, niso čebelarji, niso apiterapevti, mi pa ne smemo ničesar aplicirati na človekovo telo, ne, oziroma brizgati v človekovo telo, ker nimamo medicinske izobrazbe. Ne. Gre v bistvu za en tak, kako bi rekla, en tak Kaj sivo cono? Ali? Eno tako sivo cono, pa hkrati nesmisel, ne. Zdaj, jaz vem, kako pomagati, ne, pa lahko pomagam, tako da običajno zadeva tako zgleda, ne, da jaz pokažem, jaz povem nekaj o izkušnjah in o tem, kar sem prebrala, kar pač je dosegljivo, ne. In potem pari običajno pridejo in jih naučim, da to sami delajo. Ker jaz tega uradno ne smem izvajati. Ne. Se gre se za prevzemanje odgovornosti. Točno to, ja. In jaz bi tukaj bila vesela, če bi se o tem več vedela, ne, oziroma da bi se dali nekako tako sodelovati, veš, da bi pač obstajale klinike, da bi obstajale ordinacije, kjer bi bil pač ta holističen pristop, ne. Jaz vem recimo za eno vrhunsko kliniko, privat kliniko v Zagrebu, ne, ena zdravnica, doktorica, nevrologinja je, se ukvarja z raznimi takimi obolenji, kot je multipla skleroza, ne, pa še kakšno nevrološko obolenje je zraven seveda. In ona je pač bila v precepu, ne, ko so neka klinika je zaprla vrata, so jo zaprli in ona je imela jasno vse možnosti iti delati na neko drugo kliniko kot nevrologinja, ne. Ampak v tem času pa njej enostavno ta uradna medicina ji ni bilo zadost in je raziskovala, ne, in je prišla do raznih primerov iz sveta, ko so se ljudje ozdravili težjih obolenj, ne, pa bistveno izboljšali počutje in vsakodnevno drugače živijo kot recimo na invalidskem vozičku, ne. In ona je ena taka zdravnica, ki je potem odprla svojo privat kliniko in vključuje tudi apiterapijo, ne. Tako da ona recimo ima možnost narediti celostno diagnostiko, kaj se z nekom dogaja, ne. Jasno, prebere vse izvide, kar jih že ima odprej od drugih specialistov, ne. Potem pa pač naredi program zdravljenja, ne. In pač med drugim so tudi čebelji piki, čebelji strup, ki ga potem pač aplicira lahko na več načinov. Eno je z pikanjem s čebelami, drugo so mikropiki, tretja varianta je pa potem injiciranje čebeljega strupa, ne. Z injekcijo. Z injekcijo, ja. Gre za prečiščen čebelji strup, ki ga čebelarji pač poberamo, potem se to laboratorijsko očisti, nečistoč, in se ga v bistvu uporabi v raztopini, ne, in se potem to injicira na pač v telo, ne. Zdaj, najbolj pomembno je to, da se to pika ob hrbtenico, ne, zato ker gre tam strup najhitreje v ta likvorski prostor, ne, kjer v bistvu je hrbtenjača, ne, kjer živčevje poteka, tako da se najhitreje lahko živčevje obnavlja. In ona pač ima recimo ta pristop, ne. Jaz bi si želela biti v Sloveniji, delovati znotraj ene take klinike, ne, ki bi upoštevala tudi druge pristope zdravljenja, naravnega zdravljenja, ne, poleg uradne medicine, in bi z veseljem delala kot apiterapevtka v enem takem okolju, v enem takem timu, ne, ker ta zdravnica ima tak tim, ne. Ne se zgodi, ne. Ja. Jaz tudi verjamem, da je bilo to zelo dobro. A ne dela pa to v Sloveniji noben na ta način? Ne. Še? Ne. Okay. Obračajo se na mene, ne, tudi ljudje, ki imajo zastarano boreliozo, ne, lajmsko boreliozo. V bistvu dostikrat ne ločijo, ne, zakaj gre, ne. Simptomi so približno isti, ne, kot je pri multipli sklerozi, ne. Ampak spet gre za poškodbo živčnega sistema, ne. In recimo v svetu, ko sem prvič letela v Ameriko na apiterapevtsko konferenco, na kateri sem predavala o tem, kaj v Sloveniji počnemo pod pojem apiterapije, kakšno je naše izobraževanje in tako naprej, smo oni gledali debelo, ne, kako. Oni v bistvu niso vedeli, kaj početi z vsemi čebeljimi pridelki, to mi kar dobro vemo. Medtem ko pri njih je
pojem apiterapije skoraj da rezerviran za čebeli strupane, za pikanje s čebelami. In oni imajo kratko taka, ne vem, velika soba, stoli okoli mize, na mizi so šalce, v šalcah so pincete, v katerih so čebele zataknjene in pač pridajo pacienti in tako kot sem rekla, ne, da prijeta recimo v paru in en drugega pikata. In na ta način zdravijo recimo lajmsko boreliozo. In to pridajo ponovadi ljudje, ki so res že v zelo, zelo slabem stanju. Ne? Ker jasno ti, kaj hočeš? Najprej ne veš, kaj se dogaja. Ne? To so taka težja obolenja, ne? Ko mogoče ti kar noga ti mal klecne, ne? Pol pride do mračen vid imaš, vrtoglavica, ne? Potem že mogoče toneš v neko depresivno razpoloženje. Ne? Skratka, ti nisi v redu. Ne? In tak človek lahko zelo hitro potem ostane na invalidskem vozičku. In diagnostika pač naredi svoje, to je uradna medicina super, ker pač res mi nimamo teh možnosti, niti ne aparatur. In ko oni enkrat vejo, kaj je, rečejo, ja, lejte, zdaj pa tako, imamo snovi, tablete, ne vem, karkoli že, ko boste vi uživali, ali pa boste enkrat na pol leta hodili na neka biološka zdravila, vam jih bomo obrizgali, potem so jasno infuzije, takšne in drugačne. Potem pa bomo videli, koliko bo zadeva hitro napredovala, ampak napredovala pa bo. Pač lahko rahlo ustavljajo, ne morejo pa ustaviti za res ali pa ozdraviti. Medtem ko se pa, mislim, so neredki primeri, ko je človek na postli, že ne več na invalidskem vozičku pri 40 letih, recimo, in ne čuti že več telesa, take bolečine so, Potem pa za eno samo čebelo, je, recimo en tak dober primer je Pat Wagner, ona je ena prvih, ki je začela o tem govoriti v Ameriki. Ona je pri 42 ostala na postli, preklenjena na postlo. Zakon je šel v maloro, seveda ne, pač ona je bila invalida, ne pa zelo rosnih letih. In sta potem starša, nista obupala nad njo, sta spoznala nekega čebelarja in ta čebelar je slučajno vedel za čebeli strup, da lahko pa pomaga pri teh stvarih. V Sloveniji drugače poznamo doktorja Filipa Terča iz 19. začetek 20. stoletja, ki je deloval in je revmatizem zdravil s čebeljim strupom. Tako da nekako ta informacija o tem čebeljem strupu je šla po svetu, ampak čebelari pa redko kdo je tako dovzeten bil, da je kaj tazga tudi prebral, pa si tudi zapomnil, da ni rekel, ja, lari fari. No in skratka, te dva starša sta čebelarja prepričala, da je prinesel čebelo, in je pač sta vprašala hčerko, to Pat, a si za, da probamo še s tem, Rekla meni čisto vse, če bo pa anafilaktični šok, če imam alergijo na čebelji strup, pa da bom umrla, je pa super, da danes umrla. In ona je po nekaj letih čutila toploto v telesu takrat. In tako se je začela. In potem je med drugim shodila nazaj, vrnila se v življenje in začela o tem govoriti, izobraževati še jasno svoje kolege z multiplo sklerozo in tako naprej. Tako, to so taki neredki primeri, ki jih je v bistvu zelo veliko, samo pač ne smemo v njih govoriti oziroma se ne ve tega. Ja, jaz sem prepričana, da marsikakšen zdravnik uradne medicine bi bil zainteresiran, če bi samo imel možnost to zvedeti. Ok, klej si me presenetila s to zgodbo. Zdaj nisem vedel, da je taka situacija. Ampak glede na to, kaj govoriš zdaj, vidva, da sploh Slovenci kot narod, smo s čebelarstvom že kar konkretno povezani, oziroma je to del naše kulture, so čebele del naše kulture. Zdaj v teh tvojih 15-17 letih dela, kakšno razliko opaziš med stanjem čebelarstva oziroma čebel, ko si začela delati in zdaj?
V kakšnem smislu to, recimo v številu čebeljih družin, čebelarjev? Tako, če gledava odnos ljudi do čebelarstva, do čebel. Čebelarjev ljudi, drugih, mislim. Splošno, gledava splošno. Okay. Torej, bom tako rekel, razgledanost splošne populacije in posledično spoštovanje tega poklica takrat in zdaj. Ok, razumem. Takrat, ko sem začela se jaz s tem ukvarjati, se je pač vedel, čebele, skoraj vsak drug ima čebelarja, pozna ali je v družini, mi imamo zelo ta tradicionalna čebelarstva se kar veliko prenašajo iz roda v rod, redko kakšno čebelarstvo se konča z, ne vem, očetom, ki je čebelaril, slej ko prej nekdo prevzame, naj bo to sin, hči, kakorkoli. Ja. Tako da med čebelarji je v bistvu kar velika škoda, če ni potomstva, ki bi se ukvarjala naprej s čebelami, ampak je to kar živo, drugače pa kakšen sosed prevzame. Zgodil se je pa nekaj let nazaj, 2017, ko smo praznovali prvi svetovni dan čebel. Zato je zaslužna Čebelarska zveza Slovenije, ki jo takrat ministrstvo podprlo, seveda, za kmetijstvo, tako naprej. Čebelarska zveza Slovenije je dala pobudo v svetovnem merilu, Združenim narodom, da pač vzpostavimo svetovni dan čebel na 20. maj, ko je rojstni dan Antona Janše. To je bil prvi učitelj čebelarstva na svetu. On je takrat učil čebelarstvo na dvoru vladarice Marije Terezije in na Dunaju. In nekako si jemljemo pravico, da smo mi tisti pobudniki, ker mi smo drugačni čebelarji, kot so po svetu. Pri nas je teh industrijskih čebelarjev, jaz tako rečem, mogoče malo grdo, teh velikih čebelarstev je v Sloveniji relativno malo. Več nas je teh manjših butičnih in nam ne maram reči hobi čebelarje, ker to pač spet za hobi ti ne moreš biti čebelar, ampak si pač mali, si butičen. In mi imamo do čebele en čist drugačen odnos. Mislim, ne bom rekla zdaj, da vsako čebelo pomenujemo, ampak pri nas se vidi ta ljubezen do teh bitij že na ta način, da jim okrasimo vsak panj posebej. Pobarvamo, imamo... en je rdeč, rumen. Ja, rdeč, rumen. Panjske končnice poslikamo, zato da to čim lep zgleda. Skratka, res to z enim spoštovanjem, ljubeznijo počnemo. Medtem, ko po svetu, ko hodim in spoznavam čebelarje drugod po svetu, ne morem reči, da niso tudi srčni, pa da ne marajo čebela. Ker če ne maraš čebel, ne moreš dolgo časa z njimi delati, ker ti pokažejo vso svojo naravo, dobro in slabo. Ampak oni imajo to tako drugače. Povsod drugod so ponovadi te škatle, samostoječi panji, in mogoče se boš kdaj potoval, pa boš pogledal, pa je tako nek travnik, pa so škatle postavljene po celem travniku. To so panji, ampak so nakladni panji. Mi imamo posebne panje, ki jih lahko, s katerimi lahko tvorimo potem to hišo čebelnjaka. In to je že posebnost naše krajine. Tako da to mi tako nekako res, čebelarstvo je pri nas način življenja. Z medom potem okrašujemo tudi te lectarska srca. Skratka, med je nepogrešljiv v vsakem slovenskem gospodinjstvu. To po svetu ni tako zelo močno, kakor je pri nas. In hočem reči to, da s tem, ko so Združeni narodi potem potrdili svetovni dan čebela, in smo ga praznovali v Žirovnici, jasno, istem, kjer je Anton Janša bil. Prvi svetovni dan čebel smo tam praznovali. Od takrat naprej je šlo to v bistvu eksponentno gor. Ljudje poznajo čebelje pridelke, ne samo metane, še druge. Skratka, ta nek odnos do čebel, do sajenja medovitih rastlin, potem še naprej, smo spremenili. Se zavedamo, da čebelica rodi življenje, se pravi, že s tem njihovo primarno funkcijo v naravi, da vprašujejo rastline, te rastline mi potem
jemo plodove, ne, skratka, neka podpora življenju je čebelarjenje, ne, in mi smo res s tem čisto drugače povezani, kot po svetu. Kaj pa vpliv vseh ljudi na čebele? Kakšno je stanje tega? A negativno vplivamo na njih, a jim pomagamo? Tukaj je v bistvu najbolj problematično kmetijstvo. Ne? Zdaj, ja, mi imamo tudi onesnaženost v mestih pa tako naprej, ne? Ampak tisto, kar nas najbolj boli, ne? Da kmetje, ko v bistvu smo v isti branži, v istem poklicu, na isti strani, dajmo reči, ne? Mi pridelujemo hrano. Ne? In zdaj čebele oprašujejo rastline, zato da je večja proizvodnja, oziroma da je več jabolk, pa več hrušk, pa tako naprej. Ne? Kmetje se tega sicer zavedajo, je fino, ja, čebelce so oprašile, ne, zato da so plodovi, mislim, da so cveti oprašeni in potem pač do plodovi zrastajo. Ampak upoštevajo pa ne tega, da kdaj se škropi rastline, ne, jih je sploh treba škropiti z raznimi pesticidi, herbicidi in tako naprej. Ne. Zdaj, mi opozarjamo jasno vsako leto večkrat, ne, dajte škropiti, če morate, ampak dajte to početi v večernem času, nekje po 7 uri, ko čebele ne izletavajo več iz spanja, ne, oziroma se že vračajo. Dajte takrat, če morate, ker do jutra nekje bojo cvetovi absorbirali te učinkovine škropiv, ne, zjutraj, ko pa čebele nazaj pridejo na pašo, pa ne bojo več recimo zaradi tega umirale, ne, ker to pač res ni dobro. A je nevarnost izumrtja čebel? Je, ne. Je. Če se kaj ne spremeni, če se to ne spremeni. Če se kaj ne spremeni. Potem, a veš, druga zadeva, ne, kar se dogaja, so pa monokulture. Ne. Mi imamo recimo celo Prekmurje je ena sama monokultura, ali je sama koruza, ali je sama pšenica, a veš, ni pestrosti, ne. Zdaj, čebela leti nad to zeleno puščavo v resnici, kjer ni, mislim, nič za njo, ne. In se samo troši ob iskanju hrane, ne, hkrati naleti še na to herbicide, pesticide in ni to nič dobrega, ne. Tako da, ja, ne, jasno imajo pa potem one še druge sovražnike, a ne, še znotri kože krilcev, a ne, razni sršeni, ne, zdaj se je pojavil tudi orientalski sršen, ki je res naredi veliko škodo v čebelarstvu, satjarstvu, v celotnem kmetijstvu, ne, tako da čebelam je treba pomagati, ne, in medtem, ko pomagamo čebelam z saditvijo pestrih medovitih rastlin, ne, predvsem avtohtonih, ne, ker te avtohtone medovite rastline koristijo naši avtohtoni čebeli, kranjski čebeli, ne. Če na ta način skrbimo zanje, skrbimo nehote tudi za divje opraševalce, za čebele samotarke, čmrlje, ne, ki pa seveda zelo veliko doprinesejo ekosistemu. Se pravi, kaj bi lahko vsak, ki ima možnost, recimo, da ima hišo, naredil, če te prav razumem, posadil okoli hiše neke rastline, ki bi čebelam dale možnost? Lahko je to, če imaš možnost, a ne, je to sadno drevje, je to jagodičevje, a ne, potem, če ti to pač ni všeč, pol lahko zasadiš lipo, lahko javor, lahko kivi tudi ga imajo rade, ne, vprašujejo in je res dober pridelek. Če pa imaš mogoče samo eno okensko polico, pa da si v stanovanju, da živiš v bloku, v stanovanju, pa lahko v korito posadiš kakšno sončnico, lahko je sivka, lahko je, ne vem... Sivka imajo rade, ja. Ja, lahko je majaron, lahko je šetraj, lahko je timjan, lahko je rožmarin, ne, v bistvu vse te začimbnice, dišavnice so običajno tudi medovite in to je vse hrana za čebele. Plus to, da sivka pomirja in vse, kar še ima. Kolegica moja, pa kolega imata v Kamniku gor, imajo polje sivke, ne vem, če jih imajo še, ampak se spomnim, ko smo enkrat se sprehajali vmes, koliko je bilo čebel in vsega, ne. Ja. So mi tako, wow, ne, nisem toliko čebel videl na kupu, tako že dolga, ne. Ja. Mimo ene stvari ne moram, in sicer
da si ti v bistvu tudi v nek podjetniški inkubator vstopila z neko idejo, da če gumije medene daš na trg. Ali si mi to slučajno prinesla? Sem. Mi je zdelo, da sem to videl. Pa kaj si mi še prinesla? Prinesla si mi med? Ja, satje v medu sem ti prinesla. Ja, vidim. Wow. Kaj je satje, to se lahko poje, normalno? Ja, satje v medu pač boš videl, no, to tako žvečeš, a ne, gre za vosek pa med in na koncu ta vosek, ki ostane, lahko ga poješ in nas se veže toksine, težke kovine iz črevesja, lahko ga pa pač pluneš ven. Medtem ko medeni čigumi, a ne, je pa v bistvu čigumi, ki ščiti zobe in lahko se poje, a ne. To je bil ta moj slogan, mislim, da 2016, ja, na Štartaj Domžale. Sem s to idejo zmagala in v bistvu je šlo tako, ne. Imela sem prijateljico z 2 majčkenimi otročki in ta starejši, ki je bil že 5 let star, je lahko žvečil čigumi, a ne, je že znal izplunt ven, da se mu ni zaletel, pa ni pogoltno, a ne, in mamica jasno ni pustila, da ta čigumi pa se je zalepil v lase. Skratka, čigumi je problematična zadeva, pa naftni derivati, a ne. Medtem ko ta mala punčka, a ne, je bila pa pač tako majhna, da ona bi sicer tudi rada čigumi, rada bi to žvečila, a ne, ampak zdaj kako, da ne bo to v laseh, pa da to ni problematično, a ne, če poje pa tako. In sem jim jaz pač dala ta medeni čigumi, ki pa v bistvu gre za vosek, pa med, pa še nekaj propolisa je pomešano skupaj, a ne. In se to v bistvu čisto pol čajne žličke, kar je žličko vzameš ven in pač to žvečeš, a ne, dokler ima okus. In medtem ko žvečeš, deluje protivnetno, protikarijesno, pri parodontalni bolezni recimo pomaga, pri krvavečih dlesnih, a ne, zato ker ko žvečeš, stimuliraš delovanje ustne sluznice, a ne, slina se bolj izloča in slina čisti zobe, a ne, hkrati so, ko sem glih arheologijo študirala, a ne, in se imam malo tudi z arheologa, mi smo našli recimo okostja ljudi in jasno lobanje, a ne, ki so imele zaplombirane zobe z čebeljim voskom, a ne. Tako da so to že res v davnih časih vedeli, da z voskom lahko marsikaj počneš, a ne. No, in v končni fazi se ga spet lahko izpljune, a ne, lahko pa pač ga uporabljaš ravno za to, krvaveče dlesni, in dezinficiraš ustno votlino, a ne. Hkrati pa tudi, ko žvečeš, a ne, v bistvu se klele vse, hočeš nočeš premika, a ne, ta sprednji del lobanja, a ne, tako da vpliva tudi na laringitise, sinusitise, a ne. Pač pri teh zadevah se potem pogovorimo, ne, kolikrat na dan, pa koliko se to žveči, lahko pa pač takole žvečeš, pa ko te grlo boli, ne, tudi dezinficira ustno votlino. Tako da, to je ta medeni čigumi. Ful dobro. Ja. Če bi gledala zdaj, kam si ti želiš iti naprej, ali pa mogoče bom drugače postavil vprašanje, kaj bi si želela, da zaradi tvojega vpliva ljudje ali delamo ali pa razumemo drugače glede čebel? Čez 5 let recimo. Ja, zdaj čist, kje se jaz vidim, ne? Jaz sem še s 3 kolegi apiterapevti lansko let, predlani ustanovila inštitut za apiterapijo Apium, tako da si želim pač delovati v okviru tega inštituta, tudi raziskovalno, ne, izobraževalno, ker tudi že izobražujemo, organiziramo seminarje o apiterapiji in o čebeljih pridelkih, a ne. Tako da se mi zdi, da je nujno poskrbeti za apiterapevtski svet, da se ima možnost v Sloveniji tudi izboljševati. Tukaj dobro sodelujem tudi s Čebelarsko zvezo Slovenije, ne, so mi nekako tudi oni dali neko mesto oziroma nek glas v tem smislu, ne, ker sem kar aktivna, no, tudi z mojo pobudo so bile ene stvari narejene. Potem pa si želim med ljudi nesti ta glas, ne, o pomenu čebel, o pomenu medovitih rastlin in pač zakaj vse to počnemo, ne. Medovite rastline sadimo zato, da imajo čebele kje nabirati oziroma sploh kaj nabrati, a ne, in ko one to naberajo, da en del pustimo njim, en del pa se lahko okoristimo tudi mi, a ne. In zdaj, ko čebelarji, ne, najprej treba izobraziti čebelarje, kaj imajo v rokah, ko imajo čebele pridelke. Da so to visoko koncentrirane, biološko aktivne snovi, ki koristijo našemu zdravju. In če veš, v kakšnih
razmerjih, kakšnih količinah jih uživate, ne, je to nekaj dobrega za vse. Se pravi, skrb za čebele, bomo imeli oprašene rastline, bo kmetijstvo boljše, a ne, na ta način, hkrati pa bo koristno za naše zdravje, ne. Mi bomo lahko višjo stopnjo, višja leta doživeli, bolj kvalitetno bo naše življenje, dobili bomo nutriente, ki jih naše telo potrebuje, ne. Tako da v bistvu eno tako zavedanje o tem, da kaj nam čebele prinašajo, ne. Treba jih je spoštovati, treba se zavedati tega, ne, da ena čebela pač je, a ne. Zdaj, če je ona izolirana od celote, pravzaprav nima pomena. Ko je pa ona priključena svoji družini, svojem superorganizmu, a ne, pa ona točno določeno funkcijo. In zakaj se ne bi tudi mi ljudje zgledovali po čebelah, a ne? Zdaj, čebele recimo, ko niso zadovoljne z matico, da ne zalega več dovolj jajčec, a ne, da je prestara, ker sem rekla, da živi tam nekje tudi do 5 let, a ne. Ko one niso zadovoljne z njo, jo v bistvu likvidirajo in jo zamenjajo, nadomestijo z novo. A ne, se pravi, ima ljudstvo neko moč. Pa praktično razume, zakaj obstaja, a ne. Vsak ima neko svojo korist, ki jo lahko doprinese tej skupnosti. Če koristi ne doprineseš skupnosti, te skupnosti zloč. Ja. In dajmo se zgledovati po čebelah, a ne, v tem pogledu, da skupaj smo boljši, a ne, in da zadosti je za vse. Jaz velikokrat naletim na vprašanje, Nika, ampak zdaj je veliko tudi drugih žensk v čebelarstvu, ne, ki so nekako sledile tvoji poti, pa so tudi apiterapevtke. Ja, in? Hvala Bogu. Zame je to pohvala, zame je to poklon, zame je to nekaj neprecenljivega, da sem lahko s tem, ko preprosto sem in delam to, v čemer uživam in želim biti še boljša in še več znanja prinesti v Slovenijo o teh zadevah, se mi zdi, da je to tisto največ, kar lahko naredim. Zato, ker si dojela, da je večje od tebe, da se ne gre zate, da se gre za nekaj večjega. Ne? In kad to enkrat začutiš, pol pač je to ne vidiš več istega pojma, ko se pogovarjaš recimo o konkurenci ali pa takih zadevah. Ne? Stari, skoperi me, pa bo svet lepši. Ja. Prosim, skoperi, naučil te bom. Ja. In klej jaz mislim, da je da ljudje, ki nimajo tega, ki niso dovolj nagovorili tega svojega dela sebe ali pa ega in ga pač dejansko dal pred dejstvo, da ni najbolj pomemben na tem svetu, to težko razumejo. In se mi zdi, tudi to treba spodbujati pri ljudeh. Malo več skromnosti, malo več distanciranja od tega, da smo mi edina stvar, ki je tukaj pomembna. Ne? Ker to sem tudi po eni študiji videl, oziroma prebral, da je to trenutno eden izmed glavnih razlogov za povišanje depresij, pa anksioznosti in duševnih motenj. Lih to mislenje, da smo mi tisti, ki smo najbolj pomembni, da se vse dogaja samo nama. Tako da ja. To si zelo dobro rekel, ne gre za te. Ja. Ne gre za me, pa gre za nekaj več. Gre za nas. Ker tudi, če se pogovarjamo o čebelah, a so čebele imajo vpliv na 1/3 hrane, ki jo mi pojemo. Ja. Torej, brez čebel praktično bi mi negativno vplivali na to tretjino hrane in bi šli v neke umetne nadomestila, ki pa seveda je pač. Ja, točno to. Dostkrat, a pol ne bi bilo hrane, a pol ne bi jedli. Ja, če meso proizvajajo v laboratorijih, se to. Bi preživeli, bi jedli, dajmo reči, Ja. Jedli bi. Ja, sprejemamo neke evolucijske odločitve, ki bojo imele svoje posledice. In mislim, da je zato zdravo, da se o takih stvarih tudi pogovarjamo in da se da prostor tem tematikam, tako kot je čebelarstvo. Ker sem jaz danes tukaj bil in sem se naučil tako 80% novih stvari o tem, kakšen vpliv imajo čebele, kako dejansko pomagajo ljudem, pa ne samo to, kakšna inteligenca to je, kako sodelujejo itd. Tako da za ta del res hvala. No. Bi te pa na tej točki vprašal, glede na to, da sem jaz nekdo, ki zdaj tle pristopa iz nekega laičnega aspekta te tematike, a se ti zdi še kaj pomembnega, kar mogoče danes nisva nagovorila, kar bi bilo pomembno za poslušalce, ali pa nekaj, kar bi jim ti rada predala, mogoče še o čebelah oziroma o tem, s čim se ukvarjaš? Jaz mislim, da sva kar zajela vse, ker se zdaj, ko te poslušam, razmišljam jasno, kaj bi še pa, bi to,
Ampak jaz sem lahko tukaj cel dan, Saj to, ja. pa cel teden, pa ne bo zmanjkalo tematike, ne bo zmanjkalo anekdot, ne bo zmanjkalo, ne. Tako da, ja, jaz bi, ne vem, naštela sva vse čebelje pridelke, med, cvetni prah, propolis, matični mleček, vosek, Strup. čebelji strup, čebelji zrak, čebeljo vibracijo, vse to sva omenila sva, da morajo biti čebelji pridelki, ko jih uporabljamo za namen izboljšanja zdravja, se pravi v apiterapevtske namene, takrat morajo biti pridobljeni na ekološki način. Čebeljih pridelkov se v apiterapiji ne segreva, ne suši, tako. Prej, ko sva se pogovarjala, veš, o cvetnem prahu, sem rekla, da se ga uživa zdaj v tem času, in veš kaj, bod pozoren, ko ga bo šel iskat, naj bo zmrznjen, ker to pomeni, da je svež, da je sveže pridelan, mislim, sveže shranjen, veš, če boš skupaj tistega, Ker se ga v kulinariki tudi uporablja, ne? Ne. Ja, recimo tudi, ampak če boš kupil posušenega, to je tako, veš, ko ga takole narediš kozarček, boš slišal kot eno ropotulco. Vse suho. Vse suho, to ni okej, Cvetni prah, ta kupljen na trgovinskih policah, iz trgovinskih polic je prvo, običajno ni slovenski, je nek novozelandski, pa manuka med. Prosim, ne tega kupovati, to je živi nateg. Mi imamo čudovit kostanjev med, ki je po antibiotičnih vsebnostih veliko močnejši, kot je manuk in med, pa je naš lokalni, Tako da, pomembno je to, da so lokalno pridobljeni čebelji pridelki, ne tuji, nam pač te koristijo, ki so v našem okolju. Naš cvetlični med bo za naše težave veliko bolj primeren kot iz Nove Zelandije ali pa kaj jaz vem, iz drugega konca sveta. Tako da, treba je vedeti, da mi, če imamo težave s cvetnim prahom, imamo težave s cvetnim prahom rastlin tukaj v naši okolici, ne z unim z Kolorada. Tako, čist, dajmo lokalno, ekološko in res nikakor termično obdelano. Med je celo strupen, če je termično, če je preveč segret, ne? Če je nad kaj 90 stopinj? To je itak, ampak nekje ga naj ne bi čez 40 stopinj segrevala. Ampak v bistvu ne ga segrevati sploh, pa bo vse super. Ja, se to je. Zato, ker s segrevanjem uničimo encime, ki so v medu. Encimi so pa beljakovinskega izvora. To so, če si predstavljaš jajc, ki ga odsvreš na vroči ponvi, nikoli več ne bo v isti obliki, kot je bil prej. Pač beljakovina koagulira in ravno tako encimi v medu koagulirajo, če so segreti na previsoke temperature. Ja, kaj pa ga daš v čaj? Ne ga dati v čaj. Aha, se pravi, da je v bistvu boljše, da bi ti čaj spil brez medu in da bi med posebej pojedel. Ja, veš kako je, med v čaju je fino, če veš za kakšen namen. Različne sorte medu so za različne namene sveta. Ja, seveda je in je to veliko boljš kot navaden sladkor, ampak naj bo prvo ohlajen čaj, pa moraš malo vedeti, zdaj lipov čaj pa lipov med gresta zelo dobro skupaj, samo lipov čaj recimo pomirja, medtem ko lipov med pa rahlo dvigne krvni pritisk, krvni tlak. Tako da, veš, so, zdaj v prihodnosti začenjamo en Lasov projekt, ki se imenuje Med in zelišča z dvorišča, kjer bomo ravno o tem govorili, katera zelišča s katerimi medovi, slovenskimi medovi, se najboljš uporabljajo. Tako da, treba je vedeti, kjer med je zakaj. Mislim, kle bom čisto iskren s tabo, jaz si med posod skoraj dajem. Mislim, meni nekaj najboljšega, recimo grški jogurt, borovnice, pa proteine, če še zraven zmešam, malo vsenih kosmičev in pol čez med. No, zdaj boš te proteine zamenil za cvetni prah, ka boš dobil proteine z njima. A res? Pa hkrati boš še imunoterapijo delal. Čakaj, kako to misliš? Se pravi, v cvetnem prahu so kaj, beljakovine? Je vir beljakovin za čebele. A res? Wow, evo, to pa... A veš, ko sem na začetku omenila, da je to po športnih aktivnostih, zaradi vsebnosti beljakovin. Wow. Več jih ima recimo kot fižol, kot meso, tako cvetni prah je bomba. Noro, to pa nisem vedel. Mislim, ker da sem danes
90% stvari že vedno. Ne, ful dobro, da te stvari zanimajo. Sej marsikoga tudi zanimajo, ne, pa pač ne vejo ljudje niti, da jih zanima. Jaz nisem vedel, da me toliko zanimajo. Ja. Tako, ker mi jaz zelo rad slišim, zato sem ti rekel tako iz prve vrste, zdaj mi zgodbe povejo. Ker jaz na ta način to slišim, pač dejansko se zavedam, da to vse delam zaradi sebe in da sebe izobražujem in hvala Bogu lahko to delim še z ostalimi. In zdaj, čez dalje bolj mi je jasen, zakaj toliko nekih sporočil dobivam klej noter, ne hvala, ker to delaš, hvala, ker to delaš. Ker dejansko lahko se življenje izboljšamo zaradi tega. Lahko. Ja. Če sva že pri tej točki, se pravi, za nekega normalnega potrošnika ali pa domačo uporabo, kje bi ti svetovala vsakemu, da naredi neko spremembo ali pa da vključi medene izdelke, kakorkoli, da jih vključi v svoj vsak dan. Kako bi se ti tega lotila, pa da bi tako vsak rekel, ok, ja, smiselno. Tako kot sem se jaz. Ja. Veš kako, začela sem z eno žličko medu, kozarco mlačne vode zjutraj na tešče. Lepa. Ja. Ampak a ni med balkane sladkor? Med vsebuje še minerale, vitamine, vlaknine, Tako da med drugim vsebuje tudi kalij, ki je tisti mineral, ki pomaga telesu, da se očisti strupov, tako da je zelo smiselno, da ga spijemo res medeno vodo zjutraj na tešče, ko odplaknemo te toksine, ko so se nabrali znotraj telesa po noč, pač v procesu presnove, prebave. Na ta način bomo dobili kisik v naše celice, v celotno telo. Ker med vsebuje vodikov peroksid. Vodikov peroksid, če si že slišal, dostikrat se pogovarjamo, ne vem, nekdo je padel v drgnina, v reznina, nekaj, daj s peroksidom pošprici. Če namažeš med, je isti učinek ravno zaradi vodikovega peroksida. In ko daš to zadevo v vodo, H2O, poteče kemijska reakcija in dobiš vodo obogateno s kisikom. Wow. Hkrati pa dobiš jasno tudi sladkorja, ki predstavljajo potem energijo za možgane in tako naprej. Tako da med se pravilno uživa z vodo, ne tako na žlico. Dostikrat je težava, ko pride kakšna mamica z otrokom, kako hočemo mu pomagati, imunski sistem pa tako naprej. Jaz vedno rečem, najprej začnite pri sebi, zato ker to, kar otrok iz vrtca pa šole prinese, vpliva jasno tudi na vas, pa ste vi. Potem tudi smrkavi pa vročični pa vse, z njim na bolniški, tako da v prvi vrsti poskrbimo zase, za otroka pa, če mu daš samo med na žlico, pa da ga on poje, med je higroskopičen, to pomeni, da nase veže vodo, tekočino. In ko on to poje, nastane v njegovem trebuščku, ker otroci skozi jih moramo malo siliti, da pijejo vodo, sokove, karkoli že. Jasno nastane težko prebavljiva kepa, ker med še tisto, kar je bilo vode, skup potegne. Če mu pa ponudimo vodo, v kateri je med, bo dobil pa vitamine, minerale, antioksidante, skratka pa energijo, za začeti nov dan in tako naprej. Tako da za mamo in za otroka najprej medena voda. Še malo limonce zraven, pa smo še C-vitamin dodala. Ok, hudo, ful dober. Kaj pa zvečer med? A obstaja kakšno pravilo, da to se pred spanjem ne jemlje? Vse, ampak kostanjev med je tisto, ki pomirja, recimo, medtem ko prej sem omenila lipov med pa ni za zvečer, ker bo pač dvignil. Akacijev je tak najbolj blag, najbolj primeren za kakšna želočna obolenja. Drugače, akacijev med je najmanj zdravilen od vseh medov. V bistvu gre tako nekako temnejši, ko je med, več ima mineralov, vitaminov, rodninskih snovi. Tako da tudi seveda ima potem večji učinek protibakterijski in tako naprej. Tako da temnejši, ko je med, in zdaj, če si predstavljaš, akacijev med je skoraj prozoren. Vse druge. Ja, res je, ja. Akacijev med je super za kakšno osladiti limonado, tak lahek je. Potem recimo cvetlični med pomaga pri delovanju srčne mišice, tako da je za
kakšna srčna popuščanja, je fino cvetlični med, medeno vodo s cvetličnim medom uživati. Ne. Potem so gozdni medovi, lahko je mešan gozdni med, lahko je hojev, to je bela jelka, lahko je smrekov, a ne, da so sortni, ampak vsi te in lipov vplivajo na dihala. Pomagajo v bistvu tako, veš, da če spiješ medeno vodo z gozdnega medu, pomaga raztopiti to sluz, ki je v pljučih, ki se nabere, a ne, zato da lažje izkašljamo, a ne, ki jo razreči, a veš, pa lažje se to pol odlušči, izloči, a ne, tako da pri teh oslovskih kašljih pa tem res neustavljivem kašlju, ne, v bistvu če si med, lahko si ga tudi namažemo na prsa, ne, pa pokrijemo potem z voščeno oblogo česa, ne, voska. V vosku niso nič povedali, ampak je vosek recimo za ta namen vrhunski, a ne, ker gre skozi pore kože in v bistvu vpliva na elastičnost tkiva in tako naprej, ne. Skratka, gozdni med za dihala, ne, potem imaš pa kostanjev med, ki je pa za opekline, odrgnine, ureznine, za prebavni trakt in za pomirjanje zvečer. Tako da recimo takle kozarček 2 deci mlačne, tople vode in kostanjev med pomiri. A imaš ti kje objavljene te vsebine, ki bolj grejo globje v to, kako bi rekel, znanje okoli medu čebeli teda? Je v nastajanju, nekaj je trenutno na spletni strani Mažijevega griča. Drugače pa v bistvu, jaz se kar tako zelo rada 1-na-1 s človekom pogovarjam, ne, tako da se te stvari zmenimo običajno na kakšnem svetovanju ali pa pač, ko nekdo pride po čebelje pridelke, a ne. Jaz sem ta tip človeka, ki zastonj talam informacije, a ne, po kere hodim po celem svetu, ampak se mi zdi, da je v vsakem kozarcu mojega medu vse to noter, zato ker vse zraven povem, ne. Super, da jih zastonj talaš, ampak tali jih na način, ki omogoč, da jih 1000 ljudi naenkrat vidi. A veš, kaj mislim? Ja, vem, kaj mislim. Se mi zdi ful zdravo, da bi imeli ljudje dostop do nekih takih informacij. Ja, saj so, no, nekaj je na spletni strani Mažijev grič. Mažijev grič. Ja. To bomo dali tudi spodaj v opis, tako da si lahko ljudje pogledajo. Ker kle lahko v tem omejenem času, ki ga imamo tukaj, se lahko dotakneva stvari. Mislim, da si zelo lepo šla dovolj globoko, lih prav v bistvu, da ni prekompleksno, a ne? Okay. Ampak še zmeri nekoga, ki bi pa mogoče to več zanimali, je pa še zmeri fajn, da se ima nekam za usmert oziroma obrniti, to si v tem primeru ti oziroma spletne strani, ki so spodaj. Zdaj mi boš mogla pa še z tvojim priimkom, aj Pengal, aj Pengal? Pengal, ok. Nika Pengal. Hvala ti za vso znanje, ki si ga danes tukaj s sabo prinesla, pa čuti se, da res to je nekaj, kar je strasti, da te noben ne more ustaviti, ne, in ne te noben ne ustaviti, tako da bom zelo vesel spet, če boste kakšne komentarje napisala, pa Niki karkoli se javili, kaj vam je epizoda dala, zato sem najbolj vesel, kaj gostje dobijo pol tako feedback od neke nove skupnosti. Tako da ja, no, hvala ti. Kako si, je bilo v redu? Ja, ful dobro, mislim. Hvala za vabilo. Jaz sem en tak dost nemogoč človek, kar se tiče računalniškega odgovarjanja in odpisovanja in tako da imam ful rada klic, ne, ali pa pogovor v živo. Tako da kle me dobiš, ne, ampak vem, da je bilo težko z mano komunicirati, ker kdaj preberem mail med tem, ko sem na poti v avtu in to bom pa pol odgovorila, ne, pa si ga ne označam, da je neprebran in pol pač stvari grejo. Ampak se mi zdi, da je tako boljš, kot da preveč planiram naprej, kaj bom povedala, kako bom povedala in ja, veliko stvari je še, v katerih bi lahko spregovorila, ampak bi v bistvu te povabila tudi, ne, da prideš izkusiti vsaj počitek na čebelji posteli. Z veseljem. Mogoče svojo drago povabiš na masažo z medom, ne, da malo razstrupi telo in misli. Tako. Hvala, no, za vabilo in da sem imela možnost sodelovati v pogovoru in povedati kaj novega in ja. Vabljeni, a ne? Ja, ful lepo. Definitivno pridemo še ta malo bom pripeljal hčerko, imam 2 let bo zdaj stara, tako da čebelce je treba ji predstaviti. Ja. Cool. Ok, Hvala. to je to. Hvala tebi. Amadej, cut.